Živjo, dobrodošli na novi epizodi podcasta Umetnost lenarjenja. Danes pa je z mano Jernej Ogrin, magister inženir prehrane, dietetik, ki ga veliko vas zagotovo pozna na Instagramu, je eden bolj vidnih in zabavnih, bom rekel, dietetikov in ustvarjalcev vsebin na tem področju. Ampak brez skrbi, jaz sem zelo načrtno pazil na to, da ne bova govorila, da ne bo ta podcast primeren samo za tiste, ki hočete na neko dieto, pa ki bi se radi spravili bolj zdravo jest. Tudi ni to poanta, ne, te 100 euro ne boste spremenili svojega življenja, mogoče pa boste spremenili pogled na nekaj zelo, zelo pomembnih vprašanj. Predvsem na to, a je prehrana res tako komplicirana tema, ali je možno mogoče zdravo, raznoliko jest, tudi če imaš ogromno službe, drugih obveznosti, otrok. Kaj so neki miti, ki so, če rečemo čisto preprosto, neumni, in še nekatere druge zabavne nijanse in smeri, v katere sva zapeljala ta pogovor. Jaz upam, da vam bo zanimivo, da se kaj novega naučite, da vam pomaga mogoče kdaj tudi pojesti kaj boljšega ali pa vsaj malo slabše vesti. Ta epizoda podcasta sicer nastaja v sodelovanju z Varuhom zdravja Vzajemne, tako da se lepo zahvaljujem tudi njim za to podporo in seveda vsakem od vas, ki je prišel počekirati in poslušati. Uživite v pogovoru. Živjo, Jernej. Čau. Dobrodošel. Tak čuden feeling imam. Prvič se vidva, ampak imam občutek, da se zelo dolgo poznava, ker te zelo rad spremljam tudi na Instagramu. Več, ko sem se pogovarjal, tako da hvala, da si vzel še čas za tale pogovor v živo. Hvala za povabilo in ja, isto, kot si rekel, lih prej sva se s partnerko pogovarjala. Tako, kakor da se poznamo, ampak danes se bosta prvič v živo spoznala. In ne vem, a je to manj awkward ali bolj awkward, kakor če bi se poznala že odprej, ampak ja. Fino je sedeti tukaj. Me veseli. Veš, da sem jaz imel med COVID časom, ko mi je začel tudi rast profil na Instagramu z kakšnimi ljudmi, čistko, ki se pol nikoli nismo v živo videli, občutek, da smo tako že res dolg časa prijatelji, to, kar so v meni tudi daj govorili, hvala za vso podporo, za informacije, sem jaz čutil nazaj, pač vse te komentarje, a veš, mislim, itak nam je bilo vsem ful težko in sem imel res tako občutek, kot si rekel, ne vem, da če bi se spoznal, ne veš, kaj bi rekel, tako, a veš, kada si prijatelj že 2 leti, ja. Ali kada se prvič vidiš. Ja, nič, hrana, ne. Kaj zdaj? Ja, velike, velike. ti si študiral dietetiko, a je to pravilen izraz, da ne bom... Dietetiko se da študirati pri nas v Izoli, na Fakulteti za vede o zdravju. Uh-huh. Pri nas v Ljubljani je pa biotehniška fakulteta, ki ima program živilstvo in prehrana in potem po prvi stopni se lahko ločiš na prehrano ali živilstvo. Torej, jaz sem v Ljubljani študiral najprej živilstvo, prehrano, potem pa prehrano magisterij. Daj mi povej, kaj je razlika živilstvo pa prehrana? Živilstvo, bom zelo plastično povedal, je bolj... produkcija hrane, proizvodnja hrane in vse, kar je s tem povezano. Bolj tak tehničen del se mi zdi. No? Prehrana pa je prehrana to, kar mi poznamo. Kaj jemo, koliko jemo, kakšne so lastnosti hrane in kako ta prehrana vpliva na nas. Tako da do neke mere velike njih skupnih točk, ampak se pa kar močno loči potem. No? In ful je zanimivo to, če sem zdaj na začetku omenil pri nas prehrana v Izoli dietetika. Ne? Men se je včasih zdelo, v času študija, da imamo zelo veliko tehničnih predmetov in so se mi zdeli malo neuporabni. Mlad človek, ki hoče študirati prehrano, želi samo prehrano, ne matematike, ne živilske kemije. Ne. Ampak zdaj vedno bolj kot razmišljam, kakšna prednost to je, zato ker ti to enega širokega znanja da in tudi pri delu strankami, pri ustvarjanju vsebin, pri nasvetih, ki jih lahko komu daš ali pa pri razbijanju prehranskih mitov, to znanje noro prav pride. Ja, ti verjamem. Tukaj vidim eno zelo tako jasno paralelo s študijem medicine. Uh-huh. Se veš, tja pridemo mladi študenti srečni, ko mi čakamo haljo, da bomo imeli stetoskop okoli vratu, da bomo tipali trebuhe, poslušali srce in ti pol vrže un urnik 2 leti, ne tako 2 semestra, 2 leti kemija, filozofija, bi lahko bila tudi kemija, biologija, fizika in to... Jaz, ko sem bil v prvem letniku, sem bil drugač zelo nadušen na temi predmeti nekaj časa in vem, da sem enemu starejšemu kolegu rekel, ko sem se učil biologijo celice, veš, to se meni zdi smiselno, ker se veš, vse bolezni, vse se začne v celici. In mi je on rekel, da me bo posnel in mi to čez 2 leti predvajal, kar ni naredil, ampak vidim poanto.
Veliko teh stvari v bistvu pozabiš in ti praktično v službi zdaj, da bi rekel, da uporabljam, imaš one krepsove cikle, pa to nikoli. Je pa to ena podlaga, ki jo moraš razumeti. Ne? Tudi zato, ker si rekel, da mogoče kdaj veš, kaj prebrati, kam pogledati. In mislim, a veš, čudno je, da jaz govorim, ne vem, o ledvični okvari, pa v bistvu ne vem, kako ledvice v resnici delujejo, ko so zdrave, ne? Iz tega vidika. Tako da nisem pa vedel, da ste imeli matematiko tudi. Matematika, fizika, biologija, kemija, ene štiri različne. Kemija, verjavim. Ja, ampak to je meni zelo ljubo, tako da sem užival tema, ne? The best. In en primer bi direktno dal, da bo mogoče poslušalci vedeli, o čem govorim, ne? Vitamin C. Ja? Greva kar direkt v prakso. Vitamin C, ime njegovo, je tudi askorbinska kislina, ne? In uporablja se tudi kot konzervans. Zdaj, če na živilu v tabelci oziroma zadej v sestavinah piše konzervans askorbinska kislina, marsikomu se tukaj alarmi pržgajo. Ojoj, to je pa, to so pa ej, a ne? E300 je oznaka za to. Jaz pa tega ne bom zdaj jedel, ker zakaj bi jedel E-je, ne? Bom raje eno pomarančo. Ja, ampak če veš, da je to v bistvu isti vitamin C, kot se nahaja v pomaranči in ima tukaj vlogo konzervansa, to pomeni, da bo podaljšil obstojnost tega živila, si pa lahko ful miren. In neko tako znanje pride res, res, res prav, pa prepreči oziroma zmanjša možnosti, da te kdo, dajmo reči, kako bi to lepo elasticira, ko ti hoče kaj, ko ti hoče kaj prodati oziroma te speljati na ta nek let. Tako. The best. Ja, definitivno, meni ena zelo ljuba objava je bila, ko je na Facebook dal tako en kup kemijskih imen, podobnih kot ta skorbinska kislina, in je napisal, vse to je v cepivo za vaše otroke, čemu od tega nasprotujete, in so bili komentarji vsemu, in potem je napisal, to je sestava jabolka. Ja, ne. Ja. Sem ti pač... Klasik. Ja, zdaj, a veš, sliš se, ne? Sliš se pa grozen. Tako da ja, ni dobro, če te kdo elasticira. Ja. In ta strah se mi zdi, če lahko tukaj se še malo dotaknem, strah pred neznanim na vseh področjih, ne samo na prehrani, ne samo v medicini oziroma v zdravstvu, je nekaj, kar ljudi pogosto, jaz tako mislim, no, drajva v neke neracionalne izbire, kar je absolutno normalno. Ne? In tukaj znanje, informacije pravilne pride zelo prav. Ja, je pa kdaj problem, spet ne samo pri medicini, ne samo pri dietetiki, to, da informacij zmeri več in da je veliko njih tudi nezanesljivih. Ti si začel potem, nekako si se razširil na Instagram, ne? Že nekaj časa nazaj, če se prav spomnim. Ja, nekaj let. Lahko malo poveš to poče, kako si zrasel, ne? Ker jaz sem to spremljal, no? Takrat, ko sem te začel slediti še med COVID-om, mislim, da sem imel okoli 9000 sledilcev. In si v bistvu po moje profil, ki ga spremljam, ki je najhitrej ali pa najbolj izrazito zrasel. Ja, rast je bila hitra. Tudi mene je iskreno presenetla. Ne zdaj, da sem kao humble, pa ne vem kaj, ampak nisem vedel, da se da pri nas to hitro zrasti. Ampak velik del je pač v to bilo vloženega in je to neka logična posledica. Jaz sem na začetku začel ustvarjati v manjši ekipi Spoznaj prehrano. Potem sem šel na svoje, okrog 2 ali pa 3 leta nazaj, nisem več prepričan sploh. In mislim, da je zdaj le v 2 letih za približno 25 tisoč sledilcev ta profil zrastu. Tako da, ja, nekako... S tem, da doseg tudi objav, ne, če pa gledaš, ko se še delijo naprej, pa ponavad gre še više. Noro. Gre lahko više, ja. In nekako ta poteza postati solo prehranski strokovnjak, ustvarjalec vsebin, je bila na začetku zelo scary. Jaz sploh nisem vedel, a je to nekaj, kar lahko uspe, to nekaj, kar lahko dela, ker pri nas takrat vsaj nisem poznal nobenega tazga, ki bi sam vse to pač ustvaril, se ne, da jaz vse delam sam, imam veliko pomoči, ampak kot neka taka, nek solo brand, je pa, ja, lepo videti, da se tudi pri nas od tega da dejansko živeti. Ja, absolutno. In škaj je meni dober, ne? Meni se zdi, da sta dve stvari, ki sta najbolj nasičeni v svetu, ne vem, naj rečem, influencerstva, spletnih objav, trening pa prehrana. In sicer mogoče zato, ker trening sploh, ne, se mi zdi, da vsak, ki se malo nabilda, pol išče neko nišo, da bo to znanje podajal naprej. Za prehrano pa mogoče tudi zato, ker se toliko ljudi s tem želi, ukvarjenih zanima. Ja. Ampak moram reči, da te, ki ste nekako podpisani z izobrazbo dietetikov, te Instagram profili, ki jih jaz ene par spremljam, pa ene par sem jih videl preko delitev, sem bil vedno dejansko pozitivno presenečen, koliko ste ne samo tako, da znate svojo, koliko se tudi nekako zavedate, ne vem, svojih omejitev, ne, in koliko se zavedate omejitev stroke in recimo primer, da se nikoli ne govori o hrani, ki zavira vnetje, ki pozdravi parazite, ki, to imaš ti tudi par super objav na to temo, ne,
Ker to so nas na, tudi na fakulteti učili. Ko imaš detoks, ne? A boš zdaj pil džuse za detoks. Da ti imaš toksin ali strup in pa imaš protistrup. Ne? Če te modras ugrizne, rabiš protistrup. Ne? Neka generalna detoksifikacija, a je sploh kaj tazga, da bi prišlo blizu temu po tvoje? S pomočjo prehrane? Recimo, ja. To je zelo slippery slope, ne? Torej ja. občutljiva tematika, ker ne moramo reči, da prehrana nima nikakršnega učinka na neko tako well-being, zdravje, niti približno, ne? In da če iz zelo nekakovostne prehrane, zelo, dajmo reči temu, nezdravega življenjskega sloga, če ti to vse spremeniš na zelo kakovostno prehrano, zelo zdrav življenjski slog, ja, do neke mere bo to pomagalo pri tem, pri detoksifikaciji, karkoli to pomeni, ampak to ni tak detoks, kot se ga ljudje predstavljajo, da bo kar izplaknilo toksine, da bo kar iz danes na jutri vse drugače. To je samo, torej, hrana in zdrave prehranjevalne navade, ki dolgo časa trajajo in zdrav življenjski slog, samo mogoče pospeši oziroma pomaga telesu, da bolj uspešno dela te procese detoksifikacije, tako, ki itak skozi potekajo. Tako. Vsako sekundo, ne. Mogoče je res ta izraz malo neposrečen. Ne? Se, če bi rekel namest hrana za detoksifikacijo, hrana za, ne vem, boljše počutje, a veš, to verjam, da lahko narediš neke prilagoditve, ješ pač, ne vem, če imaš problem z črevesjem, več vlaknin, imaš, v glavnem, poskrbiš, da nimaš insuficienc vitaminskih in to, pa bi mogoče šlo čez, ne. Ker jaz tudi vedno rečem, ja. Če sem tak zdravnik, ker rečem, če nekdo prije do mene, pa mi pove, da mu nekaj pomaga. Pa recimo, da je to nekaj, kar mu ne škoduje, ne? Da si ne hod puščati krvi ali pa nekaj tako. Recimo reče človek, ki ima hude težave z bolečinami, ki jih ne moramo kontrolirati z zdravili, da je šel na bioresonanco in ga manj boli. Jaz nisem unka mislil, da zdaj je pa moja naloga in moje mesto, da ga posedem, pa mu rečem, lej, to ne more pomagati, lej, tle so članki, to tebe more boleti, kaj sta, ajš, lej, njemu je prijel, njemu je lažje, super, najdu je nekaj, ne? Lej, drugo je, kot sem rekel, če mu nekdo prodaja nekaj, kar mu škodi. In isto to, a veš, če je nekdo nekaj spremenil, pa se mu zdi, da se zdaj boljš počuti. Sam ne uporabljati besede detox. Sam to, ker dejansko je to toksin, veš, kater toksin, zakaj je tukaj, imaš jetra, imaš ledvica, tako, ki ti to izločajo iz telesa. Tako da mogoče malo semantike, no? Ampak na to smo, zdravniki smo to kar občutljivi. No? Tudi te prehranske svetovalce, ki si jih omenil zdaj, tudi mi smo na to predvsej občutljivi in zato tako pozarjamo na to. Pa ne zato, da bi hoteli, a veš, reči, ne, unika pa delajo, ne vem, mogoče alternativne pristope, zdaj pa vi zaradi nas ne boste imeli stranke, ali pa mi vam hočemo stranke vzeti, ker mi bolj znamo kot vi. Sploh ni to namen, ampak enostavno opozarjati ljudi, da mogoče hrani ne pripisujejo preveč prevelikih koristi, kot jih zares ima, ker potem se tukaj zelo hitro začne tako, veš, jej zeleno za to, da ti bo ledvice boljše delale, jej paradižnik za to, na pamet govorim, da boš izločil več toksinov skozi kožo, ker nima živilo, eno samo živilo, tok specifičnega učinka na eno samo stvar. Ja, ne more imeti, ker živila niso zdravila. Tukaj je zelo ostra meja med njimi. Ne? In to je kdaj prav grozno. Mislim, jaz sem videl eno stvar, ki se je delila. Ena mamica je napisala na eno Facebook skupino. Zdravnik je mojemu otročku predpisal amoksicilin za okužbo ušesa. Seveda mu ne bom dala, kaj lahko je. Kaj lahko dam, ali tako, da bo to prej izginilo. Tako prav, kot to so pa že v bistvu za socialno službo. Ne? To je, mislim, ti ne moreš, tudi recimo, če otrok ima pljučnico, pa rab kisik, pa ga hoče starš domov odpeljati, lahko ti policijo kličeš. Ne? On ne more otroka snet iz kisika, da se bo zadušil na poti domov. Okay. Ne? Kar je grozno, se nikoli to ne dela, ker se vedno nekako tudi s temi najbolj, bom rekel, odstopani pri starših se vedno skuša do konca prijeti s pogovorom in se vedno, seveda potem tudi da. Velika ti kakšno psihiatrično bolenje v zadnji, a veš, tudi starši, ki so, bolniki so lahko tudi starši, nekateri so boljše zdravljeni, drugi slabše in tako naprej in vedno je tukaj pogovor, ampak to ti hočem reči, da dobiš ti antibiotik, ker ima on neko vnetje v ušesu, ki lahko gre na možgane, ne? In si tako, kaj bo jedel, da bo boljš. Ja, ja. Tukaj te distinkcije očitno ni, ne, kot si rekel. Ja. Veš kaj, moj oče je rekel v najnem podcast pogovoru, ki sem imela, da vse stvari se da narediti na dva načina. Zanimivo pa ne zanimivo. Okay. In ti res
tvoje objave so zelo, zelo zanimive. To ti lahko tudi jaz povem. In se mi zdi, da je to dotrajalo, da si zrasel. In to, da je zadi tudi neka, nek podton humorja. Zdaj vidim, da si ta podcast zelo resno vzel. In tako dikcija in poza in vse. Ampak seveda najbrž večina ljudi, ki poslušajo, tudi pozna. Pa povej malo o tem kreativnem procesu tvojem. Ali ti tako na kauču si pišeš, pa tako, ta jog bom dal zraven. Pa... Včasih dejansko pride tako, ja, ja. In te vsebine so ponavadi najboljše. Res, velikrat se je zgodilo, da sem imel skript za 5 vsebin, ker ponavadi si napišem jih več naenkrat, posnamem, da imam potem mir. Ne? Sem jih posnel 5 in se spomnim na nekaj, kar me je vprašala stranka en teden nazaj. In pomislim, kaj pa, če bi še to posnel. Na hitro, 3 minute, najboljša vsebina od vseh tistih 5, ki sem jih prej posnel. Tako da ta kreativni proces tukaj je treba nekako izkoristiti napolno. Ne? Zakaj sem se odločil na tak način komunicirati? Je pa mogoče lih zato, ker sem videl, kako so na fakulteti pristopili do predajne informacij, ki se mi je zdel, oprosti, biotehniška fakulteta, ampak zelo nezanimiv, dolgočasen. In jaz, ko sem začel delati s strankami, sem takoj videl, ok, način, na katerega sem jaz informacije dobil, če jih jaz predam zdaj nekomu drugmu, on mene ne bo poslušal, ker jaz tudi nisem vedno poslušal na faksu, kar so mi govorili, ker mi je bilo dolgčas. Ne? Zato sem hotel najti način, kako pa bi ljudje bolj poslušali oziroma bolj resno jemali tisto, kar nekdo pove. In tukaj je zdaj nek paradoks, ne? Bolj resno jemati nekoga, ki je v bistvu humoren, a ga sploh resno jemljamo. In tukaj je bil risk na začetku. Jaz nisem vedel, kako se bo ljudje odzvali, ampak je bil odziv takoj štarta, ful, ful dober. Men pa itak ustreza tak način komunikacije, tako da zaenkrat tega ne spreminjam oziroma se trudim mogoče vedno bolj komunicirati tako sproščeno, dostopno, z veliko humorja. Zato, ker pač, zakaj pa ne? To je special sauce, a ne? Meni se tudi zdi. Veš, ker tudi konc koncev, zakaj greš na telefon, na internet, na YouTube, se kdaj greš tarčno neko informacijo poiskati strokovno ali karkoli, ampak ti greš večinoma se ali sprostiti ali pa zabavati in zdaj, če imaš tudi neko informacijo, ki jo lahko dobiš na način, kot si rekel, da so slajdi, pa ti en govori, leta 2002 je prvič bila izolirana molekula, ki smo, a viš, misli tako, dobro, no povej mi, aloh jem, pač ta slovo leta, ne? Ali pa imaš nekoga, ki ti čisto vmes, to, kot si rekel, ne, zdaj, da si klon tam, ne, da te pol ne jemljajo resno, ampak vmes neka ona dve besedi, par dni nazaj, ali celo danes sem po moje gledal en tvoj video, ko si nekaj govoril, pa si rekel, na Instagramu je tak vse fake. Vse fake. Razen te mišice. Pa tako čiste razoroži, ki je toliko nepričakovano. Tako da, to kar ohran po moje, no. Mislim, da je to res dobra strategija, ja. In tudi, a veš, to je ta nek infotainment. Torej, informacije so še zmeri legit, informacije so take, ki ti lahko ful pomagajo. En del njih je tudi strokovnih, seveda, ne, ker probam vseeno stati relativno science-based oziroma evidence-based. Ampak samo evidence-based, za koga je to? Za tistih 20 prehranskih svetovalcev, ki me followa, to je pa to. Sem te bojo raje šli na neko kongres. Pa ja, itak, ne na Instagram. Si bojo izmenjali znanje, ne se tudi jaz izobražujem vse iz resnih literatur, poveš pa lahko tudi na nek zabaven način. Tako. A ti zelo paziš, kako ješ? Bi rekel, da zdravo in ravnoteženo, raznoliko. Zelo verjetno, če bi me mogel uvrstiti po percentilah na neko točko, ja, itak, a ne? Ker je to postalo toliko nekaj avtomatskega, toliko nekaj naravnega. Že vmes med študijem, pa potem, ko se odseliš na svojo, ko imaš popolno kontrolo nad svojo prehrano, pa sploh, a ne? Tako da, ja, pazim na to, kaj pojem. Samo verjetno malo drugače, kot si marsikdo, ki tole zdaj posluša, predstavlja. Včasih kdo misli, oziroma vpraša, a vi prehranski svetovalci sploh, ne vem, a greste kdaj na pico? A spijete kdaj kakšno pivo? In sem samo tako, pa človek, kakšno predstavo imaš ti o prehranskih strokovnjakih? Eni mogoče res tega ne delajo, ali pa delajo to veliko bolj redko kot jaz. Ampak jaz nekako zagovarjam v svojem delu zmernost, brez striktnega izločanja določenih živil, pa skupin živil, brez deljenja živil na dobro pa slabo. In to se mi zdi tukaj zelo, zelo, zelo pomembno, ker že tako je, pravim, kakor si prej omenil, no, veliko enih misinformacij, veliko strašenja v povezavi s hrano in prehrano nasplošno in jaz probam biti malo proti vtežu samo temu. To je super, da si začel malo ta tvoj pristop, ker lih to se mi zdi ful poanta, ne, da te veliko je ekstremo. In veliko je tudi, prehrana je kdaj predstavljena na način, da zgleda, priješ domov ti službe, si šel še po otroka v vrt, da imaš to stvari in pol pomisliš, da bi si naredil zdravo večerjo.
In pol pomisliš, kaj vse si bral, ne, nekje so bili paradižniki super, pol so kancerogeni, pol ne, pol v bistvu ne smeš jesti, če se nisi 12 ur pustil, pol je ura 6, pa tudi ne smeš jesti, pa sploh lahko, pa so v redu zdaj kruhalni, ne. In... Pa nimaš biokorenja. Ja, pač kaj boš brez biokorenja? Dokmeta moraš, ja. In ti si napisal, da je tvoj princip, se pravi, odkomplicirati prehrano in jo pokazati kot nekaj izjemno pozitivnega in življenjskega. Tako. En izziv imam zate. Okay. Mi lahko odkompliciraš prehrano do te točke, da mi zdaj nakratko odgovoriš na vprašanje, kako se zdravo prehranjevati. Recimo, da zdaj nekdo ima 3 minute v dnevu, slučajno ali na tej točki začel gledati podcast, kako bi mu odgovoril na to? Ful je odvisno od tega, na kakšni točki se nekdo nahaja, tako da tukaj ni enotnega odgovora za celo populacijo. Ne? Ampak če bi res ljudje eno stvar mogli spremeniti po domače, oziroma zelo grobo rečeno mogli, kaj bi bilo fino, da bi spremenili. Jaz sem opazil ogromno razliko pri svojih strankah, pri ljudeh, ki mi pišejo, ej, to mi je ful pomagalo in tako naprej. Odkar poskrbim za to, da imam doma vsaj približno neke take dobre kakovostne izbire, je moja prehrana avtomatsko bolj kakovostna. Zakaj? Zakaj je tako banalna stvar, tako učinkovita? Čisto enostavno. Hrana, ki jo ti imaš doma, oziroma na dosegu roke, bo pristala v tvojih obrokih. Hrana, ki jo doma nimaš, ne bo. In tudi, če ti veš, mogo bi jesti več sadja, mogo bi jesti več zelenjave. Bilo bi fajn, da bi mogoče kaj manj masnega mesa namesto zelo masnega mesa pojedu. Če ti to samo veš, pa ne greš v trgovino, oziroma greš v trgovino, pa kupiš nekaj drugega, good luck. Ne bo se veliko spremenila, ne? In ta dostopnost je mogoče nekaj, čemer lahko vsi zelo hitro, zelo veliko naredijo, tako da si pred obiskom trgovine napiše nakupovalni listek. To je osnovnošolski nasvet skoraj, ampak je noro učinkovit. Pa mogoče tudi, zakaj se o tem toliko ne govori, ker ni seksi in ker ne more tekmovati s tem, da ti živilo X reši problem Y. Ja, no, jaz sem drugače super odgovor. To se zelo strinjam, jaz to probam upoštevati, jaz pogorim na obrokih v službi. Ker tisti, ki so in smo, in ko si veliko služi, pa recimo, ko spiš v službi, imaš 24 urne, pač jaz sem mogoče trikrat od mojih, ne, 5 let dežuranja, ki imam 40 dežurstv na let, uspel vzeti dosti hrane, da sem jedel, a viš, ker jaz sem pač 2 metra visok in vedno mi zmanjka lihuno 12 un sendviči za avtomata, ampak to je še v redu, ker pa si naročam, pa si jemljam iz menze, nekaj, mislim, ker so i tako pripravljene stvari slane in masne in to, ampak se mi zdi, da spet ti zagovarjaš, če je to del prehrane, ne pač pretežno to, ne, je to pač samo en del in Ja, in ga je smiselno jemati oziroma dojemati kot samo en del, a ne? Zato, ker če pa ti vso svojo prehrano potem enačiš s tistim, kar ni bilo ok, zelo hitro postane vse, kar je v tvoji prehrani, totalno bedno. Ja, ja. In vidiš, aha, nisem pojedel kakovostne večerje, se tudi zajtrka, jutri ne bom, ker je itak vse padlo v vodo. Se bo kmal pondeljk, se bo kmal 1. januar, ne, potem se obrne 10 let. To si dal en super primer, enkrat si rekel, kaj če, ti je ena, mislim, da vprašala, kaj če pojem za zajtrk, ne vem, 3 šamrole, pačinke, vse, si rekel, lej, če ti poč kolona, mislim, guma na avto, ne, da greš ven, pa prilukneš še 2, 3, ne. Ja. Če imaš tak zajtrk, ki ti dejansko nabije, kdaj kdo reče, veš, kako se jaz sredim, jaz sploh ne jem tok. In ljudje ne vejo, jaz to vem samo zato, ker sem en del svojega življenja na fakulteti zelo treniral in sem si pač beležil makrote, kar vsaki hranil, da lahko ti z zajtrkom skor pokriješ svojo dnevno potrebo po energijah, če se potrudiš, niti se ne treba potruditi. Ti se lahko pač naješ unih vaflov, spiješ čez pač še neko čokoladno mleko in dejansko boš lačen čez 3 ure, ampak tako. Energija si dobil, pa ni treba, da se naržiraš, da se zrediš. Ne? Ja, in tukaj je res pogosto opažamo to, no, pa se mi zdi prehrana prav zelo specifično področje, ker se to maksimalno možno dogaja, da ti en slab v narkovajih obrok definira cel teden prehrane. Misliš, da pa nima več veze, ker sem itak. Ja. Itak je konca. Ne? Ja, ja. In tukaj si ljudje, po mojem, delajo veliko, veliko škodo. Ne? Sploh opažam, pri ženskah je to ful pogosto. So še malo bolj čustveno upete v ta cel proces. Pogosto želijo telesno maso zgubiti. Pogosteje se odločajo sploh za neke spremembe v prehrani, spremembe lifestyle kot moški. A ne? In to velikrat za sabo predvsem ga bremena potegne. A ne? In ta psihološki del dietiranja je tukaj ful težek. In verjetno glavna stvar, zakaj toliko ljudi
tokrat poskuša skušati in tokrat fejla. Tudi sem nekje bral, da je več šans, da dieta spodleti, če je taka, kot si rekel, 100%. Ne? Nikoli ne smeš imeti cheat day, cheat meal, ne smeš jesti nikoli torte, ne smeš, neke stvari nikoli. Ja. Ne? Da v bistvu tudi te najbolj, jaz sem takrat, ko sem to treniral in si štel makro, te računal vsak dan, vsak kruh sem si stehtil, tako res sem zares si vzel. Sem še, vse tiste najbolj stroge bodybuilderske diete so tako, lej, 20% si pa vzem. Pač, ja, lej, en obrok, recimo na 4 dni si pet na burger, pet na pico, vzem tereci palačinke, ker na ta način bo te psihološko vzdržno to. Ja. Da ne boš tako, lej, 50 let bom jedel samo to. Itak. Ampak si tako, 50 let bom pazil, kaj jem, z tem, da vmes jem moje najljubše stvari in grešim. Tisto, kar delaš večino časa, je veliko bolj pomembno, kot tisto, kar delaš vsake tok časa. A veš, če tukaj potegnem eno usporednico s treningom, ki si ga že omenil, malo ljudi, vsaj jaz jih ne poznam veliko, no, je tako, ok, če zamudim torkov trening, en mesec ne bom šel v fitness. Pač kaj se dogaja, ne, tega noben ne dela. In zato je tako pomembno tisto, kar sem prej rekel, ne deliti hrane na dobro, na slabo, zdravo, nezdravo. Pač imamo hrano, ki je bolj hranljiva, bolj kalorična, manj nasitna. Imamo hrano, ki ima obratne lastnosti in seveda bojo morali biti različna živila, različno zastopana v tvoji prehrani. Itak je lahko brokolija več kot milke. Ja. A ne? Normalno, ampak to ne pomeni, da moraš jesti samo brokoli pa nič milke ali obratno. Zato tudi 20%, ki si preomenil, jaz zagovarjam nekako 80% baza tvoja. Naj bo neka tisto, kar bi rekel, zdrava prehrana, 20% pa ne bo karkoli. Ja, ne bo karkoli hočeš. Ne? In lahko je pica, lahko je pivo, lahko je čokolada, komota, in, a lahko vsak dan. Mislim, ja, lahko, samo more predstavljati manjši del, glavnina pa poskrbi, da je spedenana. A ne? Ja, definitivno. In tukaj lahko greš tudi zelo v detajle in se v bistvu, če se ti da, tudi bolj posvetiš. Ena stvar, ki je meni, takrat, ko sem se tem zelo ukvarjal, so bile te tabelce hranilnih vrednosti, ki si tudi veliko o tem govoril, imaš tudi tečaj tabelcanja zdaj aktiven, ker tam ti nekak prehranska sestava ti pove te glavna tri makrohranila, oziroma tri makrohranila, ogljikove hidrate, beljakovine in maščobe in vidiš, če veš, da so maščobe dvakrat toliko kalorične na gram kot beljakovine in ogljikove hidrati, si lahko to prilagajaš. Tako. In jaz recimo takrat, ko sem res tako treniral, sem si recimo rekel, ok, danes večer grem s prijatelji na pivo in sem si izračunil dejansko, koliko je ogljikovih hidratov v treh staropramenih. Okay. In sem potem čez dan, ne bom rekel, nisem jedel zaradi tega, ampak recimo na mest testenin sem jedel sladki krompir, ki ima manj ogljikovih hidratov, je isto nasiten. Potem na mest, a veš, mislim, dejansko sem bil sit, samo malo drugače sem jedel, pač to se da ful sčarati. Pač neke informirane spremembe si pač naredil, nekaj si vedel, kaj je treba zamenjati, če se treba več, če se manj. In to gre, potem in se lahko skoraj igraš s prehrano. Tako, igraš se lahko, In potem sem jaz imel isto kalorij s tem, da sem tri piva spil, pol valjda smo neke perutničke naročili v nambaru, pa mi je vse podaril. Kaj češ, ne, se si zuni, se je petek. Ja. Ampak sem bil pa cel car, ker sem si, a veš, tako sem tudi dobro počutil, ko sem šel pol ven. Tako da tisto je bilo seveda, zdaj ne bi mogel toliko se po moje poglabljati, ker imam, pač takrat sem bil, lih sem končal s faksom, veš, čakal sem službo, imel sem čas si tehtati kruh in to. Pa nisem imel odgovornosti veliko, verjetno. No, ampak zdaj, ko sem to delal 3 mesece, imam toliko znanja, da recimo ni treba, da se tehtam, ampak si rečem, ne to, kot si rekel, ok, pršut ali piščanče prsa, ne, kaj mi bolj paše, po drugi strani, kaj bo več beljakovin na maso in lahko samo oceneš v glavi. No, tako da te tabelice se splača zihar pogledati, no, pa se malo, mislim, tudi ta tvoj tečaj je zagotovo en tak super vstopno mesto za te, ki bi radi. In lih to, če lahko še dodam 2 centa tukaj. Ljudje pogosto mislijo, če se začnemo ukvarjati s prehrano, ali s tabelcem, ali s kalorijem, ali s čimarkoli, to bo od te točke do konca življenja pre men trajal in bo okupiralo čist preveč mojih kapacitet, časa, pozornosti. Na začetku mogoče pač, se je treba naučiti. Vse, kar je novo, je malo težko, pa smotano, pa malo se ti ne da, ampak koliko pa koristi od tega dobiš, je pa do konca življenja neko znanje, ki tega noben ne mora vzeti. Pa vse, kar v življenju v bistvu vadiš, rata lažje. Ne? Sej tudi, ko si vodil kolo, ko mi držal gor, zdaj pa pač jaz vno razmišljam o 100 stvareh, pa sem v službi, spoh ne vem, kdaj sem pelil. In to ti rata res, jaz samo obrnem in nič ne računam. Jaz samo pogledam na tabelo, vidim malo razmerje, pa to, kar ti vedno rečeš, zakaj to živilo vzamem. Če vzamem za gušt neko nutelo, nam tam, mi paše za fitness nekaj, valjda ne, vršo stran. Ampak če pa vzamem za fitness nek sir, pa gledam, koliko ima beljakovina. In to je tudi pol vedno važno. Tako. In lih to
znanje je meni, kot si rekel, odkompliciralo prehrano. Ne? Da ti lahko, to je bil meni blazen breakthrough, da si lahko ti sit enako, pa si pojedel bistveno manj ali pa bistveno več, če bi rad zrasel, dobil kalorije. Ne? Tako. Samo na to, kar zbiraš za krožnik. Ja, res je. In znanje tukaj res pripelje ful daleč. In spet, kaj ti da, manj pogosto se ti lahko zgodi, da nekdo izkoristi tvoje neznanje, kar je spet zelo koristno, ne? Ker ni tak na vsakem koraku, tako kot preš Instagram, ti nekdo želi nekaj prodati in če lahko ti malenkost kritično to presodiš, ja, si lahko na boljšem. Mogoče tle eno provokativno vprašanje. Za kakšno tvoje mnenje glede prehranskih dopolnil, pa katera jemlješ? Spomnil sem se zato, ker si zdaj to rekel in se mi zdi, da velikrat, ko nekdo govori o tem ali priporoča, ima agendo. Konča z in kupite pri meni to. Ne? Tako da ta podcast ni sponzoriran strani nobenih teh firm in reč vas, da je čisto iskreno. Kaj misliš o njih, pa kaj ti recimo ješ? Ok, prehranska dopolnila, kakor jih jaz vidim, so super. Zakaj so super? Zato, ker 100 let nazaj jih ni bilo in če je imel nekdo hudo pomanjkanje železa zaradi nekega zdravstvenega stanja, sorry, lahko piješ kri, lahko poješ ful govedine, ampak ne moramo ti pa ničesar drugega dati, tako da mogoče boš vsak dan 3-krat skup padel do konca lajfa. To letos v tem času ne bi bilo fino slišati, je samo tako, pač gospod zdravnika mi lahko predpišete suplementa, ne, that's it. Tako da, ko gre za neko utemeljeno rabo prehranskega dopolnila, top shit, res top shit in ena so zelo, zelo nepogrešljiva tudi za neko splošno zdravje. Jaz recimo, kaj jaz konzumiram in kaj pogosto priporočam, v zimskih mesecih pa v jesenskih sploh vitamin D, to je nekaj nenadomestljivega s prehrano, tega pač ne moreš dobiti. Od lani ali predlani je za DSO, za starostnike na recept, to so dosegali in funny story, če te sam zato prekinem, glede vitamina D, glede na dokaze, bi lahko zagovarjal, da je na recept za vse odrasti ljudi, ampak pač to ni strošek, ki ga lahko pokrije za ZZS. Zato ni. Tako da vitamin D, za tiste, ki so velik not, tudi ni treba, da viš pod zemljo. Pač tam, da si v službi 8 ur. Pa po zim, jesen, to, kot si rekel. Za celotno populacijo, kar generalno skor gledano. Skor za celotno populacijo. Imamo izjeme, seveda, ne, vedno, ampak nekako varno bi pa lahko rekel, da za veliko večino ljudi vitamin D. Zakaj ga ne mogoče hrano vnesti dovolj, recimo, da še eno zanimivost povem. Tam med 200 pa 400 gramov lososa bi mogel pojesti vsak dan, če bi želel pokriti dnevne potrebe. Pa nisem vedel, vidiš. Jaz sem mislil, skoče dvakrat, redko jem ribe, ampak če jih dvakrat, trikrat na teden si polka reče, mogoče ta teden ne rabim vzeti. Ja. 400 gramov na dan. Na dan, na dan. Pa ne kjerihkoli riprov lososa, ker losos je fulmasten in ima potem veliko vitamina D, ker je v maščavi topen. Ne? Zdaj, to je problem iz dveh razlogov. Prvič, ljudje niti vsi ne jejo lososa. Drugič, to je ful drago. Ja, ful drago, ja. A je res to nekako racionalno, ali lahko kupiš vitamin D, ki je, hvala Bogu, podcen, a ne? Ja. Za 3 mesece nekih 10 evrov, halo, a ne? Ja. Ok, mogoče 20, 30, kakorkoli, ampak pač ni, ni nek ekstra, ja. Tako da to je nekaj zelo pomembnega. Drugo dopolnilo, omega 3. Aha. Podoben razlog, ljudje pač masnih rib ne jejo. Če pa upoštevamo, kakšne koristi vse omega 3 lahko imajo na telo, torej gradijo zelo velik del možganov recimo, ne? Plus kardiovaskularno zdravje lahko sploh ob manj optimalni prehrani ful koristi za dosti visokim nosom omega 3, je to spet nekaj zelo, zelo dobrega. Je spet nek dodaten strošek, seveda, ampak koliko koristi od tega lahko imamo, je kar doable, se mi zdi. No? Yeah. Zdaj, ostale stvari, mogoče bi tukaj izpostavil še beljakovine v prahu. Aha. To je prehransko dopolnilo, ampak jaz ga skor smatram kot živilo. To je hrana skoraj, ne? Bistvo, ja. Je za tiste, ki imajo mogoče težavo z zadostnim vnosom beljakovin na koncu dneva. Daleč od tega, da je to obvezno, ampak lahko pa olajša zadosten vnosa. Ne? Ker tukaj beljakovinsko bogata živila so nekaj zelo zanimivega. Nimamo jih veliko. Oziroma, če nekdo vse jed, ima precej visok izbor. Imamo meso, mesne izdelke, ribe, jajca, stročnice, mlečne izdelke. To so glavni viri. Potem pa nekdo reče, jaz sem pa zdaj vegetarijanc. Takoj ti odpade celotno meso. Potem nekdo reče, jaz pa tudi rib ne jem, odpade še ribe. Če si vegan, imaš v bistvu samo stročnice na voljo. Ja.
Tukaj je pa zdaj visok vnos beljakovin kar težek. A ne? In brez dopolnil včasih dejansko težko gre, pa še ful moraš prehrani pozornosti posvečati, absolutno, kar roko na srce, marsikdo niti tega ne želi delati. Ali pa nima, pa nima časa. Ne želi dati časa. Tako. To, no, tudi se mi zdi, da je važno vedeti, ko nekdo reče, ta in ta zelenjava, recimo ne, petršil, ima veliko železa. Veliko železa za petršil, za zelenjavo. Ja. A veš, da je fižol ima veliko beljakovin. Ja, za zelenjavo, ampak primeri ti zdaj z, kot si rekel, piščancem ali pa z jogurtom, pa ni pride blizu. Ne? Ne pride. In to je treba vedeti, ne? Da, da ni to nekaj ima veliko beljakovin, da je kar vse pol isto. Ne? Poješ en zrezak ali pa en pasul. Pest fižola. Ne? Ja. Sej neki beljakovin ima, ampak a veš, če jih ima 5 gramov mogoče, tvoje potrebe so pa 120 gramov na dan, koliko fižola boš pojedel. Tako da vedno je treba tako gledati, ne? Tud, ne samo kaj jem, ampak tudi koliko tega pojem. Beljakovine v prahu za marsikoga koristne, ampak ne obvezne. Četrto dopolnilo, ki je pa mogoče, ne bom rekel kontroverzno, ampak kreatin. Aha. Kreatin je, so že neke take medle debate o tem, a je mogoče to nekaj, kar bi se smatralo kot esencialno hranilo. A, res? To je zelo po vojih, pa mogoče bo vse, veš, o tem pa ne vem še skor, bo vse je dismantlano malo, ampak trenutno je kar hot topic. No, super. In to bo zihar še kaj objavil, bom spremljal. Bom zelo tako da to, in to pogosto jaz tudi priporočam z ljudmi, s katerimi delam. Vsa ostala dopolnila so pa uporabna takrat, ko je za to dejansko po neka potrebi. Potreba. Tako. Tako. Ne pa, da bi zdaj rekli, ok, hočem imeti zdravo prehrano, tukaj imaš 8 dopolnil, čaki imam. Ja. Čim več v bistvu pokri z prehrano. Ne? Ja, ker točno to, greva to zelo na glas pa zelo počas povedati. Ja. Prehranska dopolnila. Tako je. Hrana osnova, ne, dopolnilo pa dopolni. Tako. Veš kaj, prej si omenil malo, kako se prehrana prikazuje na Instagramu. Kako se prodaja, kakšne informacije malo ne zelo zanesljive. Jaz imam zelo rad kriminalke, berem kriminalke, gledam filme kriminalne, ko imam čas, serije. In potem sem imel en čas, že nekaj časa nazaj še ni bilo streamov, ko sem na Discoveryju gledal eno serijo, ki je bila pa po resničnih dogodkih. Se pravi, isto nek kriminal, pač nek umor, forenzika, ampak je bilo dejansko prikazan primer, ki se je res zgodil. In kar mi je bilo zanimivo je, da pač ni bilo plot twistov. A veš, ko bereš kriminalko, si tako, vse kaže na tega, ampak morilc je kuhar od brata, od, a veš, ko da so vsi, pač tam v uni seriji je bilo tako, ženska je izginila, mož je 2 dni prej naredil zavarovanje na njeno življenje in pri njemu so najdeli nož in pa tako na konci, ja, mož je bil, pač logično. Okay. A veš, tako mal antiklimaktično, ne? Ampak tako se tako life funkcionira. In kar hočem tle narediti paralelo je, da težko bo nekdo se zbudil, nek 30-letnik, in objavil na Instagram neko novo resnico vesolja, ki je cela stroka svalila. V smislu, edina stvar, ki jo moraš narediti, je 12 ur čez dan ne jest. Ja. In bojo vsi tako, ne, stari, če bo nekaj tazga prelomnega, boš imel objavo, ne vem, VHO-ja, organizacij, ki to študira, vseh dietetikov, in tako je bilo med COVID-om, ne. A veš, ljudje so hoteli ta hero moment, da en pride pa tako, ne, vsi imajo, vsi so na robe, jaz vem, tako. Da je to, da recimo to deluje, da ne vem kaj, boš pojedel mandarine, pa je boljš kot cepivo. Real life ne deluje tako. Ja. Real life je tako, unke je najbolj osumljenc ponavadi, je kriv in če se nekaj priporoča, je to ponavadi na podlagi podatkov. Ne? To, kar si ti rekel, recimo, težko bojo vegani, bojo mogli se bolj ukvarjati prehrano, da bojo samo s točnicami dosegali beljakovinski vnos, pa nekdo pride pa reče, ne, kar se bolj absorbirajo, če jih ješ po 6 uri zvečer. Ne vem, stari, a ne bi to že kdo ugotovil? Resnica, ki vam jo vsi prikrivajo, še to se ponavadi da zraven, ne? Dietetike, ki ga so vražijo. Ja. Pač. To je lahko težava, ker je v podobni stvari sva že govorila, to je zelo nekaj, kar ljudje mogoče celo malo iščemo, na temu eni trajvajo, ne, torej še ena stvar, ki jo zdaj lahko jaz vzamem, pa jaz tudi naprej širim, povem, da imam jaz ta hero moment, plus ponavadi je zelo enostavno za razumeti. Ja, pa tudi te ljudje lažje se izpostavijo. Ja. A veš, ti imaš lahko 100 ljudi, ki govorijo, sad in zelenjava je zdrava, ne? Bo pa en rekel, a veste, da paradižnik ubija, bojo vsi tako, ne, check him out, ne, kaj on je povedal. Ne, in
kot si rekel, rast je v resnici težko. Mm. Ne, če vprašaš, učence osnovne šole, kaj bi bili, ko so veliki, rečejo večinoma influencer. Oh, wow. Mislim, veš, can you blame them? Vroč poklic. A boš ti objavljal stvari in dobival lajke in bojo pisali spodaj, ja, super si, hvala, ali boš pač šel ob 7 na šikt za 9 ur. Ne? In to je to. Ne? Kako boš zdaj zrasel, kako se boš izpostavil, če boš ponavljal stvari, ki so znane. Mm-hmm. Tvoj primer je bil meni pač zelo jasne informacije, pa humor. To je en način, kako lahko zraseš. Mm-hmm. Drug je pa to, ne? Resnica, ki vam ne želijo povedati. Ja. Čeprav tukaj se mi zdaj slejko prej se upečeš. Verjetno. Niti ne vem, koliko je pri nas to, da se lahko opečeš, ampak mislim, da se da na neke načine ukrepa, da se take misinformacije izpostavi, lahko tudi prijavi v končni fazi, če gre za res hudo stvar. Ne? In mislim, da to se prakticira, ampak ne vem, kakšen učinek pa to ima, iskreno. Dej, veš, kaj mi povej to, kar si rekel, prijavi pa... A se je kdaj govoril kaj o tem, ali pa je kdo upozdalil, ali pa se kaj razmišljal o večji regulaciji embalaž? A je sploh kakšen, najbrž je, so kakšna, ne vem, zakon, kaj lahko daš na embalažo, pa kaj ne? Ja, zakoni so. Jaz ful nisem ekspert na tem področju, zelo po površini to poznam. Vem, da se je pri nas, pa na celi EU, se mi zdi, sprejemalo neke regulative, kdaj se lahko na TV kanalih, recimo, oglašuje otrokom hrano in pijačo. Te razne snekiče, okay, pijače, sladke in tako naprej. Torej v tistih špicah v dnevu tega načeloma ne sme biti, oziroma je ful omejeno. Tako da tukaj se dela. Na embalažah pa, kakor vem, ne sme se potrošnikov zavajati. Ne sme se jih strašiti. Torej zavajanje pomeni, da na front page-u piše brez sladkorja, potem pa pogledaš v tabelco, pa je ful sladkorja. Direktno zavajanje pač obviously ne sme biti. Ne? Pa ne sme biti tudi nakazano, če tega ne boš jedel, boš bil na slabšem. Aha, to je pa ta moment strašenja. Ne? Ja, tega pač ne sme biti. Nisem pa prepričan, a veš, kakšne slikce so lahko gor, kako lahko piše. Tudi ta zavajanje je širok pojem. Jaz recimo protein bar, ne? Nikoli ne kupam iz avtomata, ker ne moram okoli obrniti in pogledati zadi, ker ti piše beljakovinska ploščica ali pa protein bar in obrneš in ima v ploščici recimo na pamet, ne vem, 20 gramov sladkorja, 13 gramov maščob pa 10 gramov beljakovin. Ja. Ma 10 gramov beljakovin, ok, a veš, ampak koliko sem dobil kalorij, to je za me, spravo rečem, fat bar temu, ne protein bar. Pač to je sladkarija. Ja, pa je res, da okus je dober, ne, ljudi pač vidijo protein bar, dober okus, bom še kdaj kupil, ampak jaz pač une proteinske ploščice, ki jih jem z namenom, če bi sladkarijo, bom jedel sladkarijo, ne. Ja. Z namenom, da dobim beljakovine, pa niso najbolj okusne sploh nikoli, a veš, niso sladke, niso masne, ne, ampak pač jih poješ zato, ker ti ta trenutek prispevajo to, kar rabiš. Ja, pa ker misliš, da je boljša izbira, ker vidiš protein bar, vidiš zdravo je, misliš zdravo je, pa vsi na Instagramu to jejo, ne? Ja. Ampak kje je tukaj težava? Zakaj smo tukaj mogoče lahko malo zavedeni, pa je čist nenamerno? Sej noben ni pritisnil protein bar, napisa na to, pa rekel, haha, potrošnik pa ne ve, a ne? To je čist legit lahko klasificirano kot protein bar, ker izpolnijo določene zakone, oziroma določene standarde. Ene številke so, ki jih živilo more izpolnjevati, da mu lahko navedemo prehransko trditev. Torej vir beljakovin, dober vir beljakovin. Okay. To pa je. No, so standardi, tako na pamet jih ne vem. Ja, ampak dajmo reči, da se nekaj klasificira kot protein bar, če je, ne vem, 9 gramov beljakovin na 100 gramov tega živila in da ima podobo čokoladke in da je, ne vem, še neke druge zahteve, da pač izpolnjuje, ne, je lahko imenovano protein bar. Ampak na trgu to bo avtomatsko pomenilo, da bo od dokaj neugodnih izdelkov, torej po sestavi, do enih poprečnih, do enih zelo dobrih. Tako da imaš celo mavrico, med katero lahko izbiraš in če ne možeš živila prijeti v roko pa prebrati, kupuješ na pamet. Ja, ker to se mi je kdaj zgodilo, sem v službi na avtomatu pritisnil, in pa sem ugotovil, da bi si lahko tudi Twix kupil. Pač. Ja, pa ker je razlika v beljakovinah 2 grama. Ja, ja, pač pa bi bolj užival vse. Pa še cenejš bi bilo. Ja, ponovati, ja, proteinsko. Ja, ja, tako da te trditve so ful zanimive, pa so zelo omejene. Tako da v velike večini primerov je legit tem trditvam zaupati. Je pa včasih lahko tako, da kakšen proizvajalec išče luknje in potem imaš bizaren primer, gobovo juho iz vrečke, ki ima na ta, torej na prah, ne, ker je instant pripravek, ima 1 gram beljakovin, 1,2 recimo. In to je manj kot 15% oziroma več kot 15% skupne energijske vrednosti tega živila, zato je lahko navedeno vir beljakovin.
Ja, ker je samo procentualno. Procentualno, dosežen. Tako torej dva standarda mora dosegati, oziroma enega od dveh, ali gram na 100 gramov, ali odstotek kalorij skupnih. Ne? Okay. Tako da, dajmo biti malo pozorni. No, zato je fajn tabelo pogledati. Ja, ja. Ja, veš, tukaj si rekel reklame pri otrocih, ne, in te sladkarije. Jaz, lih zdaj, ko to s tem, no, krožem na pediatriji, mi je ena pediatrinja rekla, da je velik hit kontrola ščitnice pri otrocih. Okay. Starši si kdaj želijo in pomislijo na to in če je otrok pač malo bolj prekomerno prehranjen. In potem so vsi šokirani, če je pač negativno, ne, če ščitnica v redu deluje, ker porečejo velikat, ne, se spoh toliko ne poje, to, kar sem rekla prej. Ni treba količinsko veliko pojesti. Ja. Dejansko so stvari, ki so to kalorične, da po otroku se tudi genetika je zelo važna, genetika staršev. Ampak zelo je tukaj važno ta epigenetski moment, pravi, vpliv okolja na genetiko, navade prehrambene v družini, ne, kako se je tudi skupaj za mizo, počas, raznoliko, tako. Kdaj se je sladkarije, kdaj se ne je sladkarije. Jaz ti lahko kot starš povem, sem vedno tako so bila, recimo, pred leti na Mauriciju so na poročnem potovanju in je bila ena družina, sta prišla z otroci dvema in so jim dali vsakom svoj iPad in sta ona pa gledala in starša se pogovarjala in jaz pa je starša bila tako, a veš, kako vzgoja. Pa, tako, ampak lahko ti povem. 2 years later. Ne, ne. Zelo pazva screen time, ampak ja, razumem, koliko ti nekako laži, če si otrok želi nekaj, nekdaj začne kričati, piškote, piškote. Koliko je lažje, da mu daš tist piškot ali pa prižgeš tisto televizijo in imaš malo miru. In tle je pač, gre velik faktor pa spet zraven, ne, koliko je starš utrujen, koliko imaš, ne, imaš nočno, imaš službo, imaš vse. Ampak mislim, da je zelo važen, da pri otrocih, pa kdaj je smešen, a veš, jaz si njej, ta mali moj, ki je krasna, en košček čokolade, ne, ne, pa ona gre, pa jaz ti, ono, se se nabašem, ampak a veš, ti si povzameš čip zvečer, pa, ja, ja. Ne, ampak pri otrocih moraš biti ti zgled in moraš biti tudi, moraš paziti, da zdravo je ono. In je ful preplet mnogih torej dejavnikov je tukaj vedno v igri. Prehrana ni nekaj, kar kadarkoli, kjerkoli deluje v izolaciji. Ja, ja. Nikoli, zato ker to, kaj ti ješ, ni samo odvisno od tega, kdo si, pa koliko si star, pa kako se pišeš, pa koliko imaš denarja. Zelo v veliki meri to vpliva, ne? Ampak potem imaš tukaj še celo okolje, tvojo vzgojo, tvoja preteklost, tvoja genetika nasplošno. In sploh ta pomen okolice bi tukaj izpostavil. Prehransko okolje, v katerem trenutno živimo tukaj v modernem svetu, ne? Je zelo neugodno. Hrana je vedno na voljo in dokaj poceni tudi je, relativno recimo, ne? In neko pomankanje je vedno manj pogosto prisotno, kar je fantastično, ampak to, da si pa lahko ljudje vedno večji odstotek prihodka namenijo hrani, pa da je hrana visokokalorična, zelo okusna, ponavadi tista, ki je najcenejša, tukaj pa je težava. A veš, pa ne moramo mi spet kazati s prstom na živila, čokolade redijo naše otroke, sladkor je težava, maščoba je težava, nič ni tukaj v izolaciji, ampak je preplet številnih faktorov, ne? Tako da problema se je treba lotiti celostno, midva ga tukaj ne bova, tudi moji posti na Instagramu ga ne bojo, ne? Ampak za neko ozaveščanje pa za neke take mehne stvari, ki jih pa vsak lahko naredi, je pa tako informiran, taki pogovori so pa dovolj. Ja, in to je sporočilo, se mi zdi važno, da so lahko stvari mehne, ne? Ni treba, da ni to, kar si rekel, da se bojijo. Ja. Nimam časa, nimam energije, zdaj se bom še to učil. Ja, ne moram. Lahko se naučiš, mislim, naučiš, poznaš samo tri stvari, tri dejstva, lahko sam te tabelice začneš gledati, dojameš, kaj je razlika beljakovina, maščoba, ne, in potem na tem gradiš. In to bo v resnici za veliko večino ljudi dovolj, ne, razen nekdo, ki hoče bistveno spremeniti svoj izgled, se nabildati, karkoli. Seveda, tu so še motne hranjenja, ali si se s tem kdaj ukvarjal, to je sicer po moje, ne vem, koliko je za dietetike, kot je bolj za psihologe, najbrž in za psihijatre. Ja, multidisciplinaren pristop je zahtevano, ne, ker velikrat kdo pomisli, aha, nekdo v družini ima motno hranjenja, gremo mu zrihta dietetika. Dietetik pride šele čez 3-4 korake na vrsto, ne, ker je motne hranjenja so vedno... Motne samo podobe v resnici. Ja, to je duševna bolezen. Tako, je to, ne, in se jo... Treba jo zdraviti kot duševno bolezen. Ja. Ne tako, da bomo samo nekomu dali zdaj več za jest in bono. Okay. Ali pa vzeli za jest. Ja. Ni to pristop. Jaz se iskreno z njimi, torej poklicno, nisem ukvarjal, ker zato nisem usposobljen. Sem pa imel veliko prošen za pomoč, lih zato, ker, I guess,
način komuniciranja, ker je zelo nijansiran in ker je brez nekega strašenja in tako naprej, ja, tako. Pa ker opozarjam na pomembnost odnosa do hrane, je privlačen za osebe, ki za motnjami hrane trpijo. A ne? Ampak tam jih pač pošljem potem naprej, ker jaz se ne čutim sposobnega za to. Tudi to, kar si rekel, je važno. Da to so, kot pravim, motne samopodobe. To ni, da nekoga rabiš, ki bo zaspedeno jedilnik ja. In pa bo nekdo recimo za anoreksijo začel zelo velik jest. Ker ta človek, ko se pogleda v ogledalo, si vidi, da je debel. Dejansko. In pač ljudje poznajo anoreksijo, poznajo bulimijo. Ena notna hranjena, ki je meni zanimiva, pa ni tako znana, je bigoreksija. Podobno kot se recimo ta punca, ki je zelo suha, vidi kot debelo, se kakšen bodybuilder vidi kot zelo majhnega. Ja, in je čisto obratno. Ne? Ja, in je bigoreksija, ta obsedenost z mišičastim telesom, vedno sem premajhen, vedno več. Tle pridejo zraven steroidi, tle pridejo zraven droge dejansko. Tudi lahko, ja. Tako da, ja, multidisciplinaren pristop in velika traja, v bistvu zelo dolg, ne? Da lahko traja dolg, vse različni bolnici. Lahko traja pa tudi zavedno. Ja? In ja, eni strokovnjaki imajo tak pogled, pa mislim, da je to že dokaj konsens, ampak tukaj me vzemo to s ščepcem soli, da se motnje hranjenja, ki so se res razvile tako v tist full-blown motno hranjenja, se nikoli ne pozdravijo, ampak se samo zazdravijo. In lahko vedno so neke posledice, neki zametki v podzavesti ostajajo, ki te lahko ob neki manj ugodni situaciji spet porinejo nazaj. Odnos, se mi zdi, odnos do hrane, recimo v tem primeru, ne, ali pa v primeru, recimo moj primer, ne, jaz sem imel težave s spanjem in sem imel zelo neprijeten odnos do spanja. Jaz sem šel domov, ker se je začel temniti, sem postal živčen. Okay. Ker bo treba spati, ne? Ja, meni je bila to, da bi ti rekel, zdaj boš šel v ring, se boksat z nekom. A veš, pred tekmo si živčen. Wow. Namesto, da bi se umiril, kar se ljudje zvečer, sem se jaz stresiral. In potem sem z leti in z meditacijo in tudi vsem, kar opisujem v tej svoji drugi knjigi, tega rešil. Ampak še zdaj pa recimo, ne vem, bil sem na nekem čisto kot primer, počitance, sem na nekem, bili smo na nekje v naravi, štori, žur, res slušno, imel sem dopust, še en mesec, ampak pa sem šel spat in glasba se je slišala do šotora, ne? Dobar, pač whatever, jaz tam ležim in pol, ko so ugasne glasbo, se mi je sprožil ta star odziv, koliko je pa zdaj že ura, ali bom jaz sploh zaspal, vsi že spijo, jaz pa, in potem sem se rekel pismo teh čutkov, nisem imel že, samo to, kar jaz si zdaj v resnici zelo pazam na svoj način spanja, na službi, ki sem težuren, ne, ampak kdaj spati, da je temno, da je tiho in tam, ki so me vzeli ven iz tega, ne, a veš, mi je sprožil te stare miselne procese in sem se počutil, kada sem star spet 19 in kada ne vem, kaj bom s svojim življenjem. In tukaj podobno, recimo nekdo, ki je nehal pit, alkoholik, in pride pa je uno, a veš, dej, stari, dej, eno pivo. Njemu to lahko obrne v trenutku, ne, mislim, zelo nevarno, to, kot si rekel, zazdravljeno. Ja, ja. In tukaj je ful zanimivo, ker včasih koga zanima, kaj pa zdaj motnje hranjenja povzroča, veš, a je to pritisk iz okolice, a so mediji, a so socialni mediji, a so starši mogoče naredili to. In je spet nemogoče pokazati s prstom, ker tudi genetika ima vpliv, tudi okolje ima vpliv, tudi starši imajo vpliv. Informacije, ki jih konzumiraš, vse to bo imelo vpliv, ker je spet ful kompleksno. Pa ker te posod spremlja. Ja, ti cel dan, mislim, ti moraš jesti, ne vem koliko. Tako. In hrana je pač zelo velik del življenja, pa obenem zelo stvar, ki jo ima lahko oseba že od zelo zgodnih let ful pod nadzorom. In to je ponavadi tisto, zakaj se ta duševna bolezen na tak način kaže, ker je prehrana samo en outlet, kako se to manifestira. Ja. In ja, je zelo težke stvari so to. Jaz ti iskreno povem, da se kdaj to lažem s hrano. Ja, jaz tudi. Ne vem, imaš uno res težak šiht, ali si ne prispan, ali nekaj si naročim najbolj masno, pa na koncu mi niti ne paše. Sam ta ideja, da bo misleš, pač una... Misleš, ja, misleš, ja. Ja. Pol, ko pojem, sem tako, ma dej, zdaj me pa še slabo, veš. Ampak, ko si neke une res čevape v siru, v ne vem čim. Tak bolj tipičen primer so ocvrti kalamari s pomfrijem in tatarsko. Ne, vse na kup. Ampak pol, ko to pojem, sem pa tako... Pač lahko bi pojedel nekaj, pa se dobro počutil. Ne? Ali pa bi lahko samo pol tega pojedel? Ali pa pač ja, namest pomfrija zraven, kruh, nekaj, da ni vse ocvrto. Ker meni je to, dobro mi je, ko jem, ampak mi je, preveč mi je, dejansko mi je slabo. Tako da, ena stvar, ki mislim, da je dobro povedati, pa se boš najbolj strinjal, je, da res ni dobro po otrocih pogojevati nagrajevanja s hrano. Ja, se strinjam. Bil si priden čokolado, tako. Če boš pospravil sobo čokolado.
to že vzgaja zelo zgodaj, ta odnos. Hrana je good or bad. Ja. Hrana je priden sem, nisem. Ne? Tako, tako. Hrano si zaslužim, če nekaj dobrega naredim. Ja. To je malo tako grobo rečeno, ampak zasluži si priboljšek pes, ko naredi preval. A veš, to, ja. gremo to imeti v mislih, ko se ukvarjamo s temi stvarmi. Ja, ne? Dober point, ja. Ker to lahko pri otroku res zelo zgodaj neke vzorce vzpostavi. Ne? Iz tukaj lahko veliko enih težav delno izvira, a ne samo to, ampak lahko pa ful pogosto prispeva. In velikrat, ko se pogovarjam s strankami, jaz velikrat delam, večino delam z ljudmi, ki želijo telesno maso izgubiti, je tudi to ena od stvari, ki jo veliko krat omenijo. Čokolado smo imeli samo takrat, ko smo bili pridni, o posebnih priložnostih, ali pa, ne vem, mami jo je nam skrivala, njo smo pa potem videli, kaj je vsak petek to ful jedla, ali pa bila vsak teden na dieti. Ja. A veš, ja. Pa ne moramo mame tukaj kriviti. Ona je takrat delala, kakor je pač znala najboljša. Ne? Samo da se lahko mi zdaj zavedamo, da ne delamo isto. Exactly, točno tako. En izziv. A lahko nekdo, ki dela recimo 70-urne tedne, nočne, vikende, izmensko dela, mogoče tri izmensko, dopoldne, popoldne, noč, a lahko on je uravnoteženo, dobro prehrano, pa mogoče pod vprašanje, se lahko nek dober spediran obrok naroči prek Volta, Glovota in teh aplikacij? To je kar relevantno vprašanje, zelo, tako da si bova kar čas vzela. Dobar. Pozarjam. Ne, to je, ko se sprašujemo tako vprašanje, recimo, da je to zdaj primer 70 ur dela, tri izmene, vse, vse narobe v narekovajih, ne, oziroma ful obremenjenost, da se jest uravnoteženo, da se jest relativno ok, da se biti zdrav, a ne, ampak mogoče je baseline te osebe oziroma nivo, ki ga lahko doseže s trenutnimi pogoji, veliko nižji, kot ga lahko dosežem recimo jaz, ki delam doma, delam manj kot 70 ur na teden in si lahko grem kadarkoli, kjerokoli minuto skuhati čisto ok kosilo, točno tako, kot ga jaz hočem. Mm-hmm. Unfair je to. Totalno nepravično. Pričakovanja so, morajo biti drugačna. Ne? Morajo biti drugačna in to je ful težko sprejeti. A veš, ker spremljaš pa socialne medije, kjer imajo vsi fitness treneri, influenceri, perfektne zajtrke, perfektne večerje, perfektna kosila. Pa še ful dobro zgledajo. Valjda, če človek v fitnessu živi. Normalno, a ne? In moramo se zavedati tega, da nimamo vsi enakih pogojev. Uh-huh. To je ful težko sprejeti, samo je nujno, ker drugače se pa samo sekeraš in obremenjuješ, zakaj pa jaz ne moram imeti tako kot on. Absolutno. Mogoče nikoli ne bo treba. Ti pa tudi nekaj delaš s temi 70 urami, mogoče. A veš, ali si, imaš neko izobrazbo, kot ti veliko pomeni, imaš več denarja kot unke, samo v fitnessu. Veš, nekaj si se odločil, ne? Konc koncev. Noben ti ni dal pištolo v glavo pa rekel, deli pač pri tej firmi do smrti. Mm-hmm. Ne? In jaz vedno rečem, da imamo ljudje dve glavni valuti, čas pa energijo, in s tem moramo predrasporediti tako, da se bomo mi dobro počutili. In omejeno imaš oboje, omejene resurse in tudi tukaj ljudje pogosto mislijo, ja, ampak ne, jaz sem pa drugačen, jaz sem perfekcionist, jaz bom pa perfekten na šihtu, perfekten na starši in še perfektno prehrano. Motiš se. Ne bo šlo in je otroče tako razmišljati. Malo samo destruktivno celo lahko, ker od sebe pričakuješ preveč in potem sebe kriviš, zakaj pa ti ni uspel imeti zdrave prehrane. In tukaj se težave tudi tako. Pa se pa vedrih tega tudi prenese na spanje kdaj. Velik, velik. In res, dajmo imeti pričakovanja realna, pa dajmo narediti tisto, kar lahko in tisto na kar dejansko imamo vpliv. To, da delaš 70 ur, mogoče nimaš vpliva. Trenutno tako je. A imaš vpliv na to, da greš v trgovino in imaš vsaj dvakrat na teden od doma pripravljeno kosilo, če si ga lahko pripraviš. Uh-huh. Gre? Bi šlo? Ok, cool, probi potem to narediti. Če to ne gre, a lahko gre nekdo drug namesto tebe v trgovino? Če tudi to ne gre, probi si preko Volta vsaj nekaj konkretnega, približno ok sestavljenega naročiti. Ker se da, izbire pač so, samo so pa pogosto bolj omejene, kot pa odcvrti kalamarja. Ne? Ja, no, tako je, pa tudi pač več denarja boš dol, če boš... Običajno. Ne. En filter jaz tukaj rad ljudem predstavim, kako na aplikacijah za naročanje hrane ali pa v restauracijah na splošno, kako zbirati kakovostne obroke. Bom najprej povedal, kaj obrok ne vsebuje, pa potem česa mogoče malo manj. Zakaj ta vrstni red? Ker se ljudje pogosto vprašajo, hočem zdravo jesti, kaj moram nehati jesti. Najprej bi vsi izločali vse, ne, jaz pa rečem, probi obrniti to in glej na to, da ima obrok tvoj glavni v dnevu dober vir čim manj mastnih beljakovin, torej neko pusto meso, riba, stročnice, kakšno jajce mogoče, tofu za vegetarijance in tako naprej, torej puste beljakovine, pa obilico zelenjave. Govorimo o eni pesti najmanj, če je več, je to še lahko koristno. Ne? In če ima ta dva pogoja obrok izpolnjen, pa da ni mogoče lih od cvrte hrane zraven, pa sirove omake.
si že zelo velik naredil. Ja, ja, dejansko. Spusti meni, ko naročaš, skozi ta filter in je ful enostavno. Počrtaš takoj 3/4 izbir, ja, a ne? Ja, ja, ja. Takrat, ko ti pač paše ocvrt kalamar, naročiš tisto, ko pa ne, pa spusti skozi ta filter in imaš pred sabo. Zihar se najde v temle trenutku na moči Ljubljane 20 najmanj okej izbir, pa ne mi reči potem, da ni izbir. Ja. No, da pa, se, pol, da se. Pa gre spet ta perfekcionizem, ne? Ampak jaz ne vem, koliko olja dajo na ta ja, meso na ja. Žaru. Lej, vse si rekel, imaš neke predispozicije zdaj, mimo katerih ne moreš. Ne morem iti domov, pač imam ambulanto. Ja. Lahko si naročim ali pa jem sendvič, ali pa ja. Kao, bom raj lačen, bom zvečer več pojedel. Zvečer ne? Boš potem res več pojedel. Ja. In to ne tega podcenjevati, ne? Ja. Ja. Ker točno to se pa dogaja. In ful dobro, da si to omenil. Ne vem, na koliko olja je bilo spečeno, pa prevelika porcija je... Na tem pač nimaš vpliva, ja. Oziroma če porcija prevelika, ustavi se, ko si sit. Obrok naj se konča takrat, ne pa takrat, ko je hrane na krožniku zmanjkal. Ja, ja. Jo, to je težko kot starš, ti povem, ker si tako hočeš, da je, aha. Pa veš, kdaj rečem dovolj, kaj sita, kdaj rečem dovolj, kaj bi se šla igrati in pa si tako, še jej, ne smem tega, daj še malo, ne, mogoče je sita, no nisi sita, a še se loviš tam, ja. Vam zdaj naredil, ne, tako da, jo, to je en kup enih. Velik, po otrokom pač, jaz nimam otrok, full disclaimer, ja. Ampak do, ne vem, kjerega leta, do precej visokega leta, rabijo pomoč pri neki regulaciji. Oni ne morajo čisto vsega sami se zavedati pa regulirati. Ne? Tako da tudi pri lakoti pa sitosti pa to, da bi nekdo jedel samo čokolado pa ne krompirja. Ja. Tukaj je kot starš pač treba malo ja, to je tvoja služba. Pomagati. Točno tako. Ja. Absolutno. Ja. Ja, se spomniš kakšne najbolj bizarne ali pa zabavnega vprašanja, ki si ga dobil med coachingom, med delom? Mislim, najbolj jih je bilo veliko jih tudi objavljaš. Ampak tako, da ti je res ostal v glavi. A veš da, od strank, s katerimi delam ena na ena, ne dobivam toliko zanimivih vprašanj, kot jih dobivam od sledilcev na Instagramu. Ja. Ja, ker se mi zdi, da že nekdo, ko se odloči za neko pomoč, me ful cajta že spremlja in je neke informacije od mene že dobil, preden se je odločil za neko svetovanje. Ne? In ko pride na svetovanje, je bolj orientiran na cilje, kakor pa na to, da bi se samo mogoče malo izobrazil v prehrani. A ne, uno, mene pa zanima nek fun fact o brokoli. Ja, tako da bolj dobivam mogoče bizarna vprašanja od sledilcev in veliko krat je to povezano s kakšnim prehranskim mitom, ki so ga pač prebrali oziroma slišali kjerkoli. En mi je zdaj padel na pamet. Ali je res, da gazirane pijače povzročajo celulit? Aha, no, recimo. Ampak ne gazirane pijače, sladke pijače. Radenska. Okay. Ker in potem sem jaz probal razmišljati, zakaj, odkje ta povezava. Ne? Ja. Nisem prišel do dna, ampak si nekako predstavljam, da če jaz pijem neke mehurčkastega, po moja koža isto tako mehurčkasta. Ja. No, ajmo. Mislim, nekaj so prebrali očitno to. Ne? Ja, ja. Ali pa razmislili sami. In tukaj neko sporočilo, ki bi ga dal, dejte paziti na to, s katerimi informacijami se obdajate. Ker ja. Tisto, kar spremljate, tisto bo postala neka vaša realnost. Ja. Ne? Tako da mal kritičnega razmišljanja tukaj. To je res zelo važno. No. Sploh zato, ker okoli hrane, ne vem, če okoli česa, kroš tok mitov. Tok ima vsak nekih idej. In to, kar si, ta tvoja sporočila so meni tudi zato tako dobro, to sem tudi začel spremljati, ker si v tej zmernosti, ne, da živilo ni good or bad. To je podobno princip čuječnosti in meditacije, ko imaš misel, ki ti skoči med meditacijo in ne smeš označiti, da slabo ali pa dobro. Pa lahko je misel, dobro mi gre ali pa jaz sem idiot. To je samo misel, ki ni zlobna ali prijazna, okay. Ampak gre mim. Ne? In samo opazuješ jo. In ko se naučiš to delati s svojimi mislimi, ugotoviš, da niso del tebe. Ne? To, da si rečeš, da sem idiot, nisi idiot in če si pol ure kasneje rečeš, da sem genialen, mogoče nisi genialen. Ne? Až ni vedno to res. In ta princip do hrane tudi, da je pač hrana ima neko funkcijo v življenju. Jaz sem tudi kdaj jem kaj, kar mi ne paša najbolj, ker vem, da mi bo pomagal, ker sem recimo treniral. Kdaj pa obratno, ne? Kdaj pa si rečeš, lej, nima veze, meni res paše pizza, tako si rekel. Ja. Nek časa se že pogovarjava, jaz sem nekje prebral, da postane podjetje nepremagljivo takrat, ko njihovo ime postane glagol. Primer, Google it, okay. I tweeted it. Okay. In moram ti reči, da v najinem gospodinstvu okay. Si ti, ne bom neko glagol, ampak zanj, če recimo primer, vzamem neko grozdje, ga začnem jesti in jester me, ne, tam, lej, tam trije grozdje so plesnivi, ne. Jaz
primem, ok, jih vržem stran in pohna men. A viš, kaj je rekel Jernej Ogrin? A tist kao, a si sploh pogledal, tako malo razočaran. Hudo, ja, hudo. To se je razširil posod, to moraš se vrš, pa sem pač vrgul tisto kolo z te stran, čeprav mi je ful pasalo. Tako da ti moram reči, da sem res nadaljuj, no, tako imaš tak topel in approachable, ne znam, slovenstvo povedati. Princip dela, predvsem to mogoče, kar si rekel, ne strašiš. Ja, to mi veliko pomeni, iskreno. Ja, verjam. Glede na to, koliko enega truda, časa, dela, lajfa se v to vloži, ne, je dobro to slišati. In da dejansko te besede imajo vpliv. Super. Ja, imajo. Imajo in tudi jaz kdaj pomislim, tako, ki me tudi dokaj vpraša, sem tako, jo, to je najbolj Jernej, ki je o tem objavil. Ne vem. Recimo, jo, to imamo, mi imamo velika ta vprašanja o kandidi v črevesu. Sploh ne vem, če bi začela s tem. Ampak, a veš, bolniki pač iščejo neke pojasnila za neka stanja, za katera ti v resnici imaš neka pojasnila. Ponovati to tudi kakšno pojasnilo, ki jim ni všeč, kar rečeš, vaše pač bolezen napreduje, imate imunosupresive, zato imate floro uničeno, imate težave. Ok, ampak a je lahko to kandida? Ali da šel sem na neko privatno testiranje, mene to, ne, s tem, da kandida sploh pri človeku v resnici hujših, če imaš imunski sistem zdrav, recimo težav, ne povzroča, ni sepse kandidne, če nisi res rakav bolnika, ja, pa leukemijo, ne. Kaj je s to kandido, da bom drugi znal povedati? Ja, pljuneš v kozarc vode in vidiš, če jo imaš. To je presejalni test. A ja, res. Ja, ker naj bi se neke take nitke pojavile dola, veš, ampak to je zelo, zelo, zelo marginalno, oziroma bi lahko rekel, to je malo nemogoče je tako karkoli diagnosticirati. Pa tudi teža tega, da ti pljuneš v kozarce, pa je tam kandida, si lahko mogoče jaz ponazorim s tem, da mi ljudem, ki imajo hude pljučnice, vzamemo iz pljunk, pošljemo na mikrobiologijo. Če poraste samo kandida, zavržemo. To ni povedno, ker ne more povzročati pljučnice te pa meni. Okay. Ker ima svoj imunski odziv, če poraste neka bakterija, če poraste aspergillus, govorimo o drugi, ali to je lahko invazivna aspergiloza. Kandida si tako, lej. To je pač v ustih, ne? Ja, ja. Je prisotno, so ga dokazali, čau, tako, ne? Tako. In pogosto se za kandido, oziroma proti njej, predpiše diete z nizko vsebnostjo sladkorja, ali pa na splošno z nizko vsebnostjo predelanih ogljikovih hidratov. Bela moka, bele testenine, sladkori in tako naprej. In ljudje se po nekaj tednih običajno počutijo veliko boljš. Zadeve zginajo, karkoli je tisto bilo, in meni je zdaj ta dieta pomagala proti kandidi. In tukaj je na več nivojih prišlo do nekega šuma v komunikaciji. Zelo verjetno nisi imel sploh problemov s kandido. In dieta, ki se je držal, je bila mogoče bolj kakovostna kot tvoja dieta prej. In zato počutiš izboljšanje počutja, ne? Oziroma čutiš, ne počutiš. In je nekako logično, ne? Ljudje začnejo več pozornosti prehrani namenjati, več časa je namenijo, bolje kakovostna, itak pride s tem izboljšanje. Tako da je tukaj dobro vedeti, kaj smo spremenili, in na kaj je to zares imelo učinek. Ja, točno to. In tle, tudi full disclaimer, jaz mislim, da zdravniki premalo vemo o prehrani. Mi se učimo to, kot si rekel, mi tam, kar si ti začel, kemija in te cikli in metabolizem, tam se konča. Jaz, ko sem treniral in ko sem hotel pač vedeti, kako si računati beljakovinske potrebe, to sem se učil pač preko člankov dietetikov, športnih trenerjev, pač strokovnih sicer člankov in sem preveril informacije, ampak nisem, mislim, na faksu nisem imel tega znanja in mogoče bi tle rabili malo več, ker nas pa ljudje sprašujejo. Zelo nas sprašujejo. Ja, to je tema, ki zanima čisto vse. Vse, kamorkoli prideš, je to tema. Priješ domov, si na praznovanju službenem. Nekdo bo začel govoriti o hrani. Ja. Tako da, neko tako jasno sporočilo, ki pride do čim več ljudi, na čim več nivojih, je ključnega pomena tukaj. In mislim, da se dela tudi v strokovni sreni dietetičarski. Pri nas imamo par fantastičnih ekip, tako da tukaj je res lahko lepo sodelovanje zdravniki, dietetiki. Ne? Absolutno, vse imamo tudi klinične dietetike v kliničnem centru in velikrat pač prosimo za pomoč. In kar je zanimivo, tudi enkrat, en tak primer v moji glavi je, da je bil en zelo debel gospod, ki je pač bil sprejet zaradi tretjega okužbe ledvic, pielonefritis. In mi smo bili tako, ok, on, pač mi moramo pomagati lega, ne? On pač poje preveč in to mora shujšati in smo pač poklicali dietetika in prišla dietetičarka na oddelek, pogledala, kaj on dobi in je ugotovila, da dobi premalo. Oh, wow. Da on dejansko za bolnišnično prehrano dobi premalo za njegove potrebe. Mišične tudi, ker on je tudi nekako bil je pač prekomerno prehranjen, ampak zgubilo je moč. Ja, ja. Težko se je posedil, težko je premikal to svojo težo. Ne? In mu je v resnici
pojačala beljakovinski vnos. Tako. In je rekla, pač on bo mogel na dolgi rok zdaj spremeniti sestavo, ne, ne zdaj, da mu bomo mi smo hoteli tako, daj, pol hrane mu skensli, ne, kaj, da bo on hujšo malo. Ja. Ne, ne, ti bo moraš, tudi ne bo mogel na ta način, on rabi moč, da se premika. Tako, tako. In to mi je bil tak mal wake up moment tudi. In tudi ukrevanje je lahko ful hitrejše, če je nekdo primerno prehranjen, ne, ker ja, absolutno. V pogojih stradanja, če nimaš ti gradnikov, če nimaš energije za neke osnovne procese, lej, boriš se najprej še proti sebi, potem pa še proti bolezni. Fun fact, jaz sem cel faks mislil, da bom klinični dietetik. A res? Jaz sem se zato pritjemač vpisal na faks, oziroma vsaj zadnjih nekaj let faksa, delal v tej smeri, oziroma mislil, da delam v tej smeri, potem pa sem ugotovil, da to ni zame. No, sej, lepo, da to ugotoviš in ja. Mislim, ker kdaj se mal predolgo klepamo kakšnih idej, ker mogoče pač niso bile prave. Res je. Ne vem. Ok, veš kaj, bo čas za večerjo. Okay. Zdaj sem že rad od vsega tega pogovora pripravljen, da si pripravim nekaj zelo hranilnega. Dej povej mi, Jernej, a si kakšno dobro knjigo prebral, ki bi jo priporočil poslušalcem? Velikrat me vprašajo knjigo v povezavi s hrano. Aha, ja. Oziroma s prehrano. Ja, dej mi prehranske knjige, ker me ful prehrana zanima. In jaz tukaj mogoče mal generalno odgovorim, 99% knjigo prehrani je garbič. Okay, mi je zelo wow, žal za tako izbiro procent. Besed. Ja. Okay. Mogoče 95, ampak vsajen. Zelo, zelo, zelo veliko enih vprašljivih tematik se v knjigah obdela in številne knjige so bile dejansko konkreten vir širjenja misinformacij o prehrani. Aha. Tako da probam tukaj ljudi distancirati, ampak če bi eno mogel priporočiti, ki je meni zelo veliko tisto naredila in nekak velik del moje filozofije tudi povzema, je Is butter a carb? Torej, ali je maslo ogljikohidrat? Oh, nice. Napisali sta jo dve dietetičarki in gre tako, mal pojasnite osnove ogljikovih hidrati, beljakovine, zdrava prehrana in tako naprej. Vse evidence-based, pa ful ni neke une pristranskosti noter. Je tako, veš, nijansirano je. Torej, lahko, ne vem, visoko nos beljakovine je lahko ful koristen, ampak za osebe, ki imajo pa to, pa mogoče ni, tako da dajte se rajši pogovoriti s zdravnikom v tem primeru. To bi priporočil. Trenutno pa berem nekaj čist neprehranskega, berem science fiction, Three Body Problem. Ne poznam. Od kitajskega avtorja. Zelo, zelo, zelo nahajpana je na Redditu, TikToku, posotno. Tako da, kar solidna zadeva. Tudi serija prije na Netflix, 2024, ampak sem se lih včeraj naučil eno tako grenko podrobnost. V ustvarjanju serije sodelujeta tudi kreatorja zadnjih dveh sezon Game of Thrones, D&D. No, moja sreča je, da itak ne bom imel časa gledati serije. Mogoče bom pa prebral knjigo. Okay. Top. Ej, Jernej, res ti hvala za ta pogovor. Meni je bil krasen. Upam, da bo ljudem tudi, verjamem, uporaben. Čeprav ni čist bila to poanta, jaz vsem, veš, ni to podcast o prehrani, niti ni poanta tega ene ure, da si vsi uredijo dieto. Itak. Ampak zagotovo so spoznali pač kakšne nove stvari in tudi jaz bom do spodi vse te linke, valjda vabam vse na tvoj Instagram, ki je res zabaven in krasen in tam imaš tudi vse, se mi zdi, ti pač svoje tečaje in vse navedene, ne, če bi te kdo rad poiskal. Tako da, ja. Hvala tudi tebi za tole povabilo, bilo je super in tudi jaz upam, da so poslušalci uživali. Ja, to mislim, da definitivno jaz to malo nase vedno tempiram, če je meni nekaj zelo zanimivo, kar malo sklepam, da bo tudi drugim, čeprav ni vedno tako. Hvala tistim, ki ste ostali z nama, ki ste naj poslušali in se vidimo naslednjič, imejte čudovit preostanek dneva.